Šmarna hrušica začne s svojim zorenjem v začetku junija. Za njo je značilno, da izrazito postopno dozoreva. Njeni prvi plodovi so prijetno, tako rozno, roza obarvani, potem pa prehajajo v vedno temnejšo barvo. Značilno je, da se so sorte, ki so namenjene za uživanje, za gojenje, za plodove, plodovi njihovih sort so izrazito temnomodro obarvani, nekoliko večji in manj sočni. To pa sorta Melanchier, Lamarki, za katero je značilno, da je namenjena predvsem za parkovno gojenje, se pravi kot okrasni grm. Šmarno hrušico uživamo svežo. Vedeti moramo, da je izrazito sladkega okusa in moramo biti kar hitri, da jo oberemo pred pticami, ki jo zelo rade plenijo. Pri tej sorti oziroma pri tej sadni vrsti ni zaznanih nikakršnih bolezni. Problem je le z sivo plesnijo, ki napade pač vse jagodičaste sadne rastline v obdobju vlažnega vremena.